Stříček, povej, kde jsme? Jsme u majchní vásy, i ptíčky nám pojejo. U kakšní majchní vásy jsme? U takšní, kjer jsou majchné chýše, i u vsáky chýši jsou otroci. U písaných srajčkách jsou, i u buty u rdeče i modré copatke. U tej majhni vasi je lepo. Kako lepo? No tako. Vse hiše so bele, vse strehe na hišah so rdeče, vsa okna imajo zelene polknice, dvorišča so pometena in cesta je gladka. Vse je v najlepšem redu, le... Le? Le otroci so neredni. Kako neredni? Tako, zvečer, preden ležejo spat, nikoli ne pospravijo copatk za seboj. In drugo jutro jih iščejo pod mizo, za pečjo, na stopnicah, v vozičku, med drvmi, v žepu očetove suknje in po dolgem iskanju najdejo eno copatko v kuhini, drugo v sobi. No, neko jutro pa... Ja, kako bi ti to povedal? V vseh hišah v mali vasi so že kuhali zajtrk in otroci so se zbujali. Janezek se je že čisto zbudil, skočil je iz postelje, a ni mogel najti svojih copatk. Copatke? Copatke? Kje so moje copatke? Mama, kje so moje copatke? Ti, če jih nisi zvečer pospravil, ti jih je odnesla muca. Mama, mama, kje so moje copatke? Ceca moja, če jih nisi zvečer pospravila, ti jih je odnesla muca. Ha, vidiš, Tine, ker jih nikoli ne pospraviš, ti jih je odnesla muca. Mama, kje so moje copatke? Muca jih je odnesla. Boš zdaj bosa? Bosa boš. Saj, otroke je brez copatk zeblo. Vsej vasi pa je dišalo po sladki kavi in so bili že pošteno lačni. Kar bosi so sedli k mizi, napili so se tople kave in Janezek je potem junaško stopil bos na mrzu prak hiše, da bi priklical svoje prijatelje.
stričo, kaj res ni bilo nikjer copatk? Res jih ni bilo in otroka je zeblo, da so se prestopali z noge na nogo. Potem pa je posijalo sonce in postalo je topleje. Otroci so zdaj kar bosi in v pisanih srajčkah prišli na cesto. In so šli. Zavili so s ceste in hodili po rosni travi. Prišli so do gozda. In so šli naprej, kar naprej. Hodili so po mahu, poslušali ptiče petje, kar poslušaj še ti. Da bi našli Mucin dom, so pripognili vsak grmiček v gozdu. In sredi gozda so zagledali belo hišico z rdečo streho. Okna so bila polna rož, na vratih pa je bil napis. Muca, copatarica. Muca, copatarica. Muca, copatarica. Muca, copatarica. Muca, copatarica. Muca, copatarica. Miau. Ljubi otroci, kaj bi radi? Pridite, sem kaj v mojo hiško pridite, saj sem vas že čakala. Joj, koliko polic imaš? In koliko copatk na polica? In kako lepe so? Rdeče! Modre! Oranžne! Črne! Rožnate! Oh, kako lepo je pri tebi, Muca copatarica. Kakšen let je v tvoji hiški? Vsak naj vzame svoje copatke. Tu so same lepe, čiste copatke. Vse so zakrpane. Naše copate pa so bile brez gumbov in trakcev. In imele so luknje. Ha, mogoče pa so tole moje copate. In te so najbrž moje. Res, moje so. Moje copate nimajo več luknje na palcu. Zdaj bodo spet tople. To so pa moje copatke. Moje lepe, modre copatke. Babak, kaj pa ti? Ne najdem svojih copatk. Če jih ne najdeš, boš moral bos domov? Ne najdem jih. Moje copatke so bile raztrgane, na policah pa ni takih. Jau, bos pošel domov. Ampak mene zebe, prehladil se bom. Najbolj nereden si, a si najmanjši in bi se nemara res prehladil, če bi hodil bos. Na, za zdaj vzemi tele copate. Zakrpane so in čiste. Ko bo zapadel sneg, ti pa se šijem nove. Še meni! Še meni tudi! Še meni tudi! Še meni!
Tudi vam jih se šijem. Nasvidenje. Njau. Njau. Nasvidenje. Nasvidenje, Muca Copatarica. Muca Copatarica je otrokom pomahala, potem pa je zaprla hiško in gledala skozi okno, kako so v pisanih srajčkah in rdečih in modrih copatkah hiteli domov. Popku se šijem najtoplejše copatke, takšne prekližnjev. Janesku se šijem takšne, da jih bo lahko imel tudi pri telovadbi. Špelčini copatki bodo lepi kot mamini. Tine tukaj izgubi vsak gumb. Moram se šiti copatke brez gumbov. Njau. In drugim otrokom, vsakemu takšne, kot si jih najbolj želi. Njau. Tako bom vsem ustregla. In kakšne copatke bo si šila meni? Striček, kje smo zdaj, ko je vse tako tiho? Doma smo. Danes sneži in Muca Copatarica šiva copatke za otroke iz majhne vasi. Zajčkovo kožo jih bo podložila, da bodo mehkejše. Kdo ve, ali jih bodo otroci pospravili, preden bodo šli spat. Yeah.